Dobro jutro, danes se že ogrevam, dobrodošli v jutranji Lidlovi vitalnici. Predlagam, da se mi kar hitro pridružite, jaz sem se že kar ogrel, ker danes nas čaka precej naporen trening in sicer bomo naredili priprave na poletje 2, zapakirali bomo pa to v tabato. Tako da danes bo trening precej naporen, jaz bi ga označil za srednje intenzivnega. Lahko vam pa služi tudi kot mal orientacijsko, da vidite, koliko ste pripravljeni in pa če ste zdaj delali tele dva meseca z nami, mislim, da ne bi smel biti nobenega problema. Če vam še kdo ne pozna, moje ime je Anže Avbelj iz Lidlove vitalnice. To je tam, kaj skrbimo za to, da ste bili fit. Vse vas vabim, da se nam danes pridružite. To je verjetno naše predzadnje jutranje javljanje. Jutro imate trening še s Hano. Potem pa telih jutranjih ne bomo imeli več, ampak ne zato, vse naše vsebine lahko najdete na Lidlovi vitalnici, na našem YouTube kanalu ali pa tudi na Facebooku, tako da ni skrbi, materijala za vadbo bo dovolj. Kaj bomo danes delali, da vam razložim ta čas, če se nam mogoče še kdo pridruži. Naredili bomo 3 sklope vaj, po 3 vaje, ki jih bomo ponovili v določenem časovnem zaporedju. In sicer prvič bomo 30 sekund delali, 15 sekund počivali, potem bomo ta isti sklop vaj ponovili in sicer v 25 sekundnem intervalu dela in 10 sekundnem počitku. Kar naporen bo, tako da dajmo se pa najprej pogreti, pa se mi kar pridružite še enkrat naprej. Kar dajmo. Pritisneš boke naprej, ni treba zdaj pretiravati, samo to kmečkan, da telo pripravimo na vadbo naprej. Stegnamo. Sem slišal, da tisti, ki se telih jutranjih vad bolj resno udeležujete, da se že prej kar orah sami močno ogrejete, kar je super. Pa gremo dol. Rotacija, ta vaja je meni odlična, zato ker res cel trup razmigamo. Zadnji del stegen, pa ponovimo še enkrat. Naslednjo. Stegneš. Rok. Zavijemo še hrbet. Pa se samo prim za kolena, pa se posvaki po ledvenem delu. Pa iz tega se usedeš, pa stegneš noge, zadnji del stegna, pa probaš še skontra, roko prideti čez. Drugo. Tako. Počep, držiš narezen, dajmo vse primorza. Prste, probaš dvigati boke, visiš, pa kar še enkrat ponovimo. Tako lahko gremo spet v kakšno rotacijo, da boste imeli tudi malo idej, kako se ogreti, kako boste delali sami. Tako, pa gremo iz tega. Stoje, razprašamo malo širše, s upora na rokah, pa se izmenično. Ena roka, druga roka. Se kar poigraš. Dobiš neki pet z vsako. Tako. No, ta čas, da jaz naštimam uro, se vi najdete kakšno brisačko, kozarec vode, pa gremo. No, pa da najprej prvi sklop upišem. Imamo počepe, modificirane sklece, a ne, z odrivom, vam bom povedal tudi spodoma, in pa eno vajo za trebušne mišice. Tako da, a smo pripravljeni? Akcija. No,
najprej štartamo. 30 sekund počepo, 30 sekund sklec, 30 sekund, 30 sekund trebušnjakov. Vse nam bo povedala ura, pa jaz sem bom tudi, da se bom hvala zdravil. Ok, imamo 10 sekund, da se pripravimo. Gremo za počepe. Akcija. Gremo. 30 sekund, kar akcija, šibaš. Dajmo, to znači res vse od sebe, nič taktiziranja, ne vam bo to tudi malo test, koliko ste pripravljeni. Ne mi zamet, če bo mene kje vmes zmanjkal, da ne bom mogel govoriti, ker je vse eno bistveno težje govoriti pa delati. No, kje smo, kje smo? Še enega. Jaz sem pa golfov, malo sem prenehal. Dobro. Zdaj, vmes, meč pa sem vam pustil zavrdaš, mečkam daljše pauze, zato da se vam potud pripravim. Aha, imamo sklece. Dvigneš, hop. Dvigneš, hop. Zdaj. Ok, delamo. Vsaki dvigneš roke. Še 10 sekund. In še zadnji. Ok. Samo da vam pokažem, med pauzo imate počitek. Malo 30 sekund. Upoki bol, trupa. Pa vdiho, izdiho. Je že ura. Šibaš. Stiskaš. Se bi vam kaj povedal, pa ne mora. Mene sam zanima, če to je zdaj le Alen pod lesnik dela. Pa bi rad videl kakšno sliko, Alen. Dokazno gradivo. Še pet. Ok. To je prvi stop. Pa imamo 45 sekund pauze. Potem pa ponovimo isto. Samo da bo šlo še malo hitro izčez. Razdihate se. Tudi, se pravi, spet bomo začeli. Počepi, sklece, to je še ena. Za nas sem vam dal malo daljšo pauzo, tudi se lahko tudi pripravimo vmes. Da lahko se pripravite na vajo, pogledate, kaj delamo. Tako da, odemo. 8, 7, še malo šivamo počepi, 25 sekund, zdaj smo že ogreti, res se potrudiš, akcija. Še, zdaj že noge pečejo, več hud ga stisneš še malo. Do ure, do konca ure, bravo. Zdaj je krajša pauza 10 sekund, preprostimaš se na sklece. Delaš. Jaz pa nastavim uro, potem imamo pa naslednje vaje. Takole, kakšen kozarec vode si pripravite.
Tako. V naslednjem sklopu imamo izmenične poskoke in sicer, jaz vam bom zdaj sam povedal, da bomo pa lahko šli čez. Šibaš izmenični, če je za koga to pretežko, gre brez težav, lahko samo izpadne korake. Okay? Potem, v tem sklopu je fino, če si najdete nek rob, stol, rob posle, imamo že nam dobro znane tricepse, a ne? Hvala za triceps. Bomo imeli to in pa eno vajo za trup na tleh. Kar pa pravite se, ja, to sem vam prej pozabil pomeniti, če je komu pretežko, če kdo ne more znotraj tega časovne kapsule, naj si prilagodi, brez težav, vsak dela po svoje. Ravno to je čar v bistvu tazga načina vadbe, da se vsak znotraj tega lahko prilagodi svoje sposobnosti. To se pravi, če ti 45 sekund ne moreš delati, ne, naredi dvakrat po 10 sekund znotraj tega. Ne. Ampak ja, vsak se ne trudi po svojih najboljših močeh. Huh, a smo pripravljeni? Se mogoče rabim več počitka kot vi. Ok, to se pravi. Šibamo. Ura. Sem sam plezino odmahnil, ker je mod. Ura, da vsi vidimo. Smo. Ok, to se pravi. Začnemo z izmeničnimi poskoki. Kdo ne more, dela lahko samo izpadne korake. Pripravljeni, šibaš. Zdaj ga dam lažji kot pol, soča z nekaj časa, ritem. No, super. Vaja za smučarske priprave. Leto smučarije ni bilo prav veliko. Dajmo, stisnemo še ene dva. Moram priznati, da sem kar vesel gurek je konc. Ok, prvima, ker spravljaš se na tricepse. Nekje najdeš en rob. Rob stola, rob posle, kavča, kakorkoli, čisto se vam. Smo, pravim hrbet. Šibaš. Tako. Rame nazaj, po konc, ta položaj ne velja. Tukaj smo. Še. Zvonc. Rešeni zvoncom. Gremo na tla. Ne vam pokažem, te prav nisem pokazal. Samo rotacije. Lahko so noge na tleh, tisti bolj naprednji imate lahko noge dvignene. Smo. Pogleda za rokam, zato ker pogled vedno vodi. Položiš roke na tla. Rok noge so lahko tudi na tleh. Evo, dobra polovica. Še malo. Ok, to je bila prvi časovni sklop. Super, imamo 40 sekund počitka. Potem pa vse še ponovimo. Je malo hitrejša verzija. Pa me res zanima, a vam gre? Dajte malo komentarje napisati. Pretežko vam gre, kaj si mislite, kako vam gre. A ne, pač smo različno pripravljeni posamezniki z različnimi predispozicijami, tako da me res zanima, kako lahko sledite, ali bi mogoče radi težje vaje. Ok, se kar počasi pripravimo. To se pravi, še enkrat vse ponovimo. Pa pripravljeni poskoke, če smo se zgubili, ne? Let's go! Gremo, nizko. Delajo tudi roke, roke pomagajo vzdržati raven trup, stabilizirajo in gremo še enkrat. Konc. Kaj pripravaš? Pauza je krajša. Smo. Ok.
sem že rekel, če ima kdo težave, če kdo ne more, brez težav malo počivam. Delamo, delamo. O, mene peče, super. Kar pa pravimo se na rotacijo trupa. Pa smo že. Ura nam ne da dihati. Gremo. Šibaš, šibaš. Trudaš se. Zadnja vaja sklopa. Daš vse od sebe. Gremo. Tri. Dva. Ena. Ok. Bravo. Urak ste me zadihali. Ok, čaka na šesto. Taj pa najbližji. Taj pa res. So take vaje, ki vključujejo vse mišične skupine. Zato je zelo naporen. Pa si bomo prevzeli nečkaj več pauze. Potem pa komujemo. Spet pijemo. Imate kar pauzo še, samo pogledajte si, kaj delamo. Spet imamo tri vaje. Prva je vojaški poskoki na tako imenovani burpi. Pa da vam pokažem. Skleca. Hop. Ja. Soseda mi verjetno ne bo hvaležna, ampak za 45 sekund bo že. En namik. Skočiš, narediš skleca in kaj skočiš v naskok, skoči širš. Ne skočati čisto osko. Ok. Tisti, ki vam bo to delati težave, ali pa potem, ki bo ratal pretežko, gremo samo skok v opor, dvig, skok v oporo, dvig. Dobro. To je prva. Potem imamo, recimo imamo climber, stiskaš, aktivno. Lahko greš malo v stran s koleni, lahko naravnost, in pa tretja vaja so spet počepi. To so tri zelo kompleksne vaje, ki vključujejo vse mišične skupine, zato se bom tudi močno zadihal. Verjetno bom tudi jaz vmes nekaj govoril. Tako da, dajmo si vzeti čem večkem. Saj, jaz si bom vzeti še malo, zato ker jaz sem vmes dnele delo pa govoril, na tem, kaj ste vi lahko samo gledali. Sklece, gremo pa. Mogoče ne preveč hitet, kot te rajši, kot nakakši. Delamo. Nekaj počasem sem dal to vmes. A je šlo? 45 sekund. Bravo. Ok. Naslednja je plezalec, climber, pač pritek korim k sebi. Šibaš. Stisnem trup. Izmenično. Še. No, 10 sekund, dobri. Stiskaš. Še malo. Dolge so sekunde. Ok, še počepki nas čakajo iz tega. Thank you.
bi se povsem del, kar mogoče malo započivati. In še enega. Ok, imamo 50 sekund, 45 v bistvu. Ponovimo še enkrat. Bi vam mrz kaj povedal, a ne moram. Še eno, super. V bistvu smo se ravno dobro ogreli. Tako da bomo vse tole, pol, kar smo zdaj naredili, bomo še enkrat ponovili. Hecam se, hecam se. Bo kar dovolj. Ok, dajmo, bumpi. Ne moram več. Ok. Gremo. Climber. Dajmo, dajmo, to finiširamo. Naše srce. Vse v zvonca, koliko v šoli. A, še bo še enkrat. Še. Zadnja vaja do nas. Jaz že moram čuti noge, so že kar take malo mlečne. Bravo, družba, bravo. Sam, da pridem do zraka. No, tukaj, da pridem pokazati na kamero, da sem orek prepoten in da se tudi približal, nisem šparal. Sem si v bistvu res zadal tudi kot svoj trening in sem delal vse čas precej na polno. No, tam nekje. Na 80% vse sem mogel še kaj povedati zdravo. Malo se zdihamo. Ok, krasno. Tole bo predvidevam eno od naših zadnjih jutranjih druženj, kar pa ne pomeni, da se ne vidimo več. Vidimo se seveda vsak mesec na Lidlovi vitalnici. Jaz sem se imel res super, ta dva dobra mesta, ker smo tole skupaj počeli. Mislim, da smo veliko naredili, da tisti, ki ste nasredno spremljali in pa tudi zraven delali, ne sem gledali, ste lahko zelo lepo napredovali. S Hano sta se trudila, da smo bila res široka, da smo zajeli, bom rekel, različne probleme in pa različne vadbene načine, metode, kako in kaj vse lahko naredimo doma. Mogoče sem tudi sam odkril kakšno novo stvar, kaj vse se da doma narediti. Tako da skratka, ugotovili smo tist, kar pa najpomembneje, ni izgovorov, da nekaj ne moramo početi, ker kot vidimo praktično drago nič, samo samega sebe in pa nekaj vole. Tako da hvala vam, da smo bili skupaj. Jaz sem se imel super, ne še enkrat povdaram. Vse naše vsebine pa lahko vidite seveda na lidl.si/vitalnica. Na našem YouTube kanalu, na Facebooku, skratka, spremljajte nas še naprej, ker še veliko stvari prihaja. Hvala in pa nasvidenje, pa lepo zato jutro imate trening še s Hano. Ne zabavljajte. Srečno.